Jo. Žila. Klidno. A jsi takovou našla, kde jsem? Já jsem ne. Boš, kaj pile? Kaj pa máš? Grem pogledat se. Voda bo kul, ja. Hvala. Ajde mi. A bi mi lahko najprej plačil? Ja, valjda, itak. Plačem. Koliko si rekla? 100. 100. Evo, mislim, da je 100 plačem, če mi plače pogledam. Kako čuva zdaj tole? Ti pa nimaš lih veliko izkušenj, ne? Kva? Nač, sorry. A kondome imaš? Ne. Ja, pol pa ne morva. Ja, čakaj, jih nimaš ti. Ne. Mislim, drugače jih imam skozi sabo, ja sem, zdaj mi jih je zmanjkal. Ja, pol bova pa brez. Ne, ne bova brez? Ja, blah, greva sam še do trafike dol. Ok. Sam čas ti teče. No, se bova hitr. Ja, prideš? Ne. Te jaz tukaj počaka. Ja, kako mi boš tukaj počakala, če imaš 100 evrov? Moj. Ja, in? Se ne bom šla nikamor. Ja ne, jaz sem te plačil, plačil sem tvoj cajt, tako da prid, greva, ajd. Jaz res ne bi šla tako taka s tabo. Ti, kako si pa da sem prišla? Ne vem, bom šel vprašat, tam sem z eno punco.
Ej, kjer kondome pa ne kupam? Sam veš. Ja, ker imajo tako ene jagodne pa rebraste. Ne vem, jagodne maram. A pol rebraste? Mene vse. Se rebrasti svi tako hudije. Nimam dosti keša. Ja in? Ja, a mi lahko daš keš? Ne. Če pa to bi tak moral biti ušteto v ceno ali neki. Kolik pa so? 14 so revrsti. Kolik? 14. Fak, mislim, ni čudan, da vse zem nosijo. Imaš pa še ene cenejše za 10, sam ti revrsti so res hudi, ne? Ma kaj, ti za nalaž zavlčuješ, a kaj? Alo? Plačal sem ti fucking 100 evrov, da te pofukam in zdaj te bom pofukat, tako da pri... Ne! Ka ne? Ne! A moram pimpa poklicat? Pa ne, ne, kaša ga pimpa, ne bom fukala za dnara, razumeš? Daj na folk gledaj. Pa sem jaz kriv. Ne, nisi ti kriv. Sam ne bom fukala za dnar, to je vsa fora. A bolj še nis? Ne, nisem. Se ti pa tudi ne, mislim. Daj no, še kondomov nisi znal kupiti. Kva, pol greva na kavo. Ja, za 100 evrov, a ne? Daj. Ej. A bi si ti poročil z mano? Kva? Ne vem, ker prišla mi je na misel. A tako pol bi bila mala kurva za zmeri. A prav tako? Ja. Evo. Kaj pa zdaj? Imam eno hudo idejo. Ja? Kaj šma? Daj, prid.